Glasovi svetov. Danes je verjetno popolnoma jasno, da je slovensko gospodarstvo v veliki meri odvisno od gospodarstev večjih držav Evropske unije. Še več, celo naše nacionalne ekonomske politike v pomembnem obsegu določajo v Bruslju in Frankfurtu. In če se je komu v zanosu približevanja Zahodu motla zdelo, da je to dobrodošlo, je vsaj od finančno-gospodarske krize po letu 2008 postalo očitno tudi, da nam ta velika odvisnost nikakor ni vedno v korist in da imajo močno omejene zmožnosti ukrepanja ob gospodarski krizi lahko tudi zelo visoko ceno. Toda kako smo sploh prišli do te točke? Prav to raziskuje še sveža knjiga sociologinje in ekonomistke doktorice Ane Podvršič z naslovom Iz socializma v periferni kapitalizem, v kateri avtorica skozi dve veliki strukturni krizi, tisto, ki je zajela Jugoslavijo v 80-ih letih preteklega stoletja in pa tisto po letu 2008, raziskuje, kako se je spreminjal položaj naše ekonomije v razmerju do mednarodnih trgov ter kako je to vplivalo na socialno in politično podobo naše države. Na kakšen način sta torej ti dve krizi prodrli v naš prostor in kako sta preobrazili naše gospodarstvo? Kako so se nanje odzvali domači politiki in družba ter kakšno vlogo so v tem kontekstu odigrale tuje finančne institucije? Koliko smo imeli pri vsem skupaj sploh manevrskega prostora, koliko pa smo le del širših strukturnih in ideoloških sprememb v svetovni ekonomiji? To je nekaj vprašanj, o katerih se bomo z Ano Podvršič pogovarjali v tokratnih glasovih svetov. Ana Podvršič, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav in hvala za vabilo. Torej, velike gospodarske krize nekako vedno odpirajo možnost oziroma države dostikrat celo prisilijo v to, da iščejo neke nove ekonomske politike, da preoprašajo tudi neko svojo ekonomsko ideologijo in včasih tudi zelo korenito spremenijo strukture svojih gospodarstv, institucionalni ustroji države in gospodarstva. Recimo velika depresija v 30-ih letih preteklega stoletja v Združenih državah Amerike, potem po prihodu Franklina Delana Roosevelta, prinesla popolno spremembo ekonomske politike, sploh pogleda na to, kakšno vlogo v ekonomiji igra država. Tudi obe svetovni vojni sta korenito vplivali na ekonomske poglede v zahodnem svetu. Zdaj, midve pa pač to zgodbo začenjava nekako v času, ko se ta povojni zahodni ekonomski red začne spreminjati, ko začne razpadati. Torej seveda, zopet z gospodarsko krizo. Ne? Kakšna je pravzaprav ta kriza morda za začetek čisto v svetovnem kontekstu, preden preideva na področje nekdanje Jugoslavije? Ja, mogoče za začetek, ko govorimo o krizah, ne o krizah v kapitalizmu, je dobro vedeti, da so krize v kapitalizmu stalnica, ne? In kot take niso nič posebenega. Kapitalizem kot sistem, kot družbeni sistem je nekako v nenehni tranziciji in preživi tako, da se nenehno reformira in prenavlja. In krize so z tega vidika zelo pomembne. Zakaj je kapitalizem sistem, ki je krizno naravnan zaradi njegovih lastnih notranjih protislovij, specifičnega družbenega gospodstva in razrednih odnosov, ki znova in znova porajajo protislovja, te pa vodijo v krize. Zdaj, kako se pa krize manifestirajo v času in prostoru, je pa seveda odvisno od specifičnih okoliščinah, institucionalnega okvira, institucionalizacije razrednega odnosa, ne, skratka, strukturne krize se lahko spreminjajo, imajo različne podobe in specifično kriza, ki se je začela, strukturna kriza kapitalizma, ki se je začela v 70-ih letih, je bila predvsem povezana s krizo padanja stopne profitabilnosti, upočasnevanja akumulacije kapitala. To krizo je pa so pa še zaostrovale v bistvu tedaj neke neznovske politike spodbujanja povpraševanja. Ne. Manifestirala se je v obliki dvojnega vala inflacije in brezposelnosti. Ne? To je bilo, 70 leta so bila obdobja tako imenovane stagflacije. Vzporedno je pa krizo zaostrovalo še zaton ameriške moči.
In oboje skupaj je nekako prispevalo k samemu odgovoru na krizo. Ne? Glavna reakcija na krizo profitabilnosti oziroma upočasnevanje akumulacije kapitala je bila sproščanje finančnih sredstev, krepitev finančne ekspanzije. Proces je sovpadal z zlomom sistema Bretton Woods. ZDA so se v kontekstu visokih zunanje trgovinskih primankljajev odločile, da bodo odpravile konvertibilnost dolarja v zlato. Hkrati so tudi liberalizirale mednarodne tokove, temu so sledile tudi druge države. Usporedno pa so se vlade čedalje bolj odločale za izpodbijanje keynesovskih politik popraševanja in s tem tudi tlakovale pot neoliberalni tranziciji. Ne? Spravi, z nastopom krize so rešitve na krizo, strukturno krizo, že nekako nakazovale pot neoliberalnega prehoda, zato lahko 70-ta tudi razumemo pač kot obdobje prehoda. Vrhunec oziroma ključni prelom z tega vidika se je zgodil leta 1979, ko je Paul Volcker prevzel vodenje ameriške centralne banke in se odločil za radikalen dvig obrestnih mer, kar je vodilo množično brezposelnost, izjemen dvig družbenih neenakosti, slabitev sindikatov, kar je pa dalo podlago za nekako uveljavitev neoliberalnega meznega odnosa. Torej, če prav razumem, po vojni imamo, seveda imamo hladno vojno, pač en sistem v Sovjetski zvezi in v ostalih socialističnih gospodarstvih, drug sistem na Zahodu, ampak na Zahodu imamo neko to politiko, kjer države igrajo precej močno vlogo pri oblikovanju gospodarstva, gospodarskih politik in na neki točki, ko ta sistem pride v krizo, pač tu vstopi tudi nova ekonomska ideologija, ki predpisuje veliko večjo liberalizacijo trgov, veliko večjo vlogo pripisuje trgom in zasebnemu kapitalu. Ampak dobro, če se to zgodi na Zahodu, kakšen vpliv pa ima to na socialističen svet, ki ima vendarle čisto nekako drugače oblikovano gospodarstvo? Ja, vpliv je ključen, ne? Ker socialističen svet, naprimer zlasti Jugoslavija, ne? So bile že tedaj v odvisnem odnosu glede na te države. V bistvu, ko ne rečem, strukturna kriza oziroma ta prehod v neoliberalizem, ki ga je treba zlasti razumeti kot političen projekt. Ne, ne gre za to, da je v bistvu, mislim, dejstvo je, da keynesovske politike v kontekstu strukturne krize 70-ih let na Zahodu niso delovale, niso bile zmožne ponuditi rešitev, ampak je dejstvo, da je bil neoliberalni udar oziroma defenziva neoliberalcev, ki je predlagala neke vrste desen projekt, ne, popolnoma politično motiviran. Spravi, ni se šlo v iskanje alternativnih rešitev, ki bi delovale v smeri večje družbene pravičnosti, ekonomske demokracije in tako, ampak se je odločilo, da se gre v restauracijo bogatstva in moči premožnejših in višjih razredov. Ker v času te zlate dobe kapitalizma, ne, to je zelo paradoksno, govorimo o zlati dobi kapitalizma, ki je bila pa tudi hkrati doba izjemnega zmanjševanja družbenih neenakosti, močnih sindikatov, socialnega dialoga, ne, politik povpraševanja, krepitev kupne moči. Rasti življenjskega standarda, ne, tako je, po drugi svetovni vojni. Je pa res, da je bilo to izjemno omejeno področje, vse ne smemo govoriti, ko govorimo o zlati dobi kapitalizma, govorimo predvsem o nekem euroatlantskem prostoru, ki so bile centralne države, ne, kapitalistične. Imamo na drugi strani socialistični blok, potem pa še države tretjega sveta in vzhodno Azijo, ki ima pa popolnoma drugo zgodbo, ne? Pač to je tako neki opomba vmes ali pa počrto. Prej sem omenila, da je bil eden odgovor na krizo, na strukturno krizo, ne? Tudi spodbujanje ekspanzije finančnega sektorja. In ta ekspanzija finančnega sektorja v 70-ih je nekako sovpadala s krizo socialističnih režimov v 60-ih, 70-ih. Ne? Že v 60-ih je v bistvu postalo jasno, da vzorec dohiti in prehiti, ne? Dohiti in prehiti z strategijo nadomeščanja uvoza ne deluje. Tedaj v povojnem času so se države tako imenovane tretjega sveta, reče se jim tudi države v razvoju ali pa pozno industrializirane države, ne, uprle nekako zgodovinski nadvladi kapitalističnih imperialističnih velesil, tako da so poskusile upeljevati bodisi alternativne modele industrializacije, ker so zlasti države, državni aparati igrali ključno vlogo in pomagali domačim kapitalistom ali pa podjetnikom
da so se nekako razvili in da so države gospodarstvo zmanjševale odvisnost od tujega uvoza. Ne. Nekatere države so šle celo korak dlje in so eksperimentirale s celotnimi družbenimi sistemi. Tu mislim predvsem socialistične države oziroma države realnega socializma, znotraj katerih je bila Jugoslavija dejansko najbolj revolucionarna. Ne. Nasplošno je bil presežek socialističnih režimov v tem, da so odpravili razredne odnose in dominacijo buržoazije in kapitalističnega gospodstva, s tem, da so nacionalizirale oziroma da so upeljale državno lastnino. Jugoslavija je šla po tem pogledu še en korak dlje, ker je tudi odpravila nekako podrejanje delavca državi, z uvedbo samoupravljanja in družbene lastnine. No, počnem zdaj nazaj, kako je kriza v 60-ih oziroma trudna kriza v 70-ih in prehod v neoliberalizem vplival na socialistični blok in zlasti Jugoslavijo. Se pravi, ekspanzija mednarodnih kapitalskih tokov je sovpadala s krizo, gospodarskimi krizami oziroma nekakaj upehanjem gospodarske rasti in razvoja v socialističnem bloku. In tedaj so se državni voditelji masovno zatekali k tujim financam in se zadolževali. Mislim, niti ne toliko državni voditelji, koliko pa države, posamezniki, podjetja. In v 70-ih letih vidimo v državah tretjega sveta masovno zadolževanje pri tujih zahodnih bankah. Tuje zahodne banke so se pa takrat imele ogromne presežke denarnih sredstev, ki so jih z lahkoto oziroma brez nekega nadzora. To, mislim, masovno zadolževanje je bilo popolnoma nenadzorovano, močno spodbujano strani držav in so mednarodne banke posojale po izjemno ugodnih pogojih, posojila državam v razvoju, vključno z Jugoslavijo. Torej, mednarodne banke imajo presežek denarja, torej rabijo nekoga, ki mu bojo ta denar posodile, socialistične države na drugi strani pa po tej visoki povojni rasti potrebujejo ta poceni denar in so nekako idealni drug za drugega v čistem trenutku, vsaj tako izgleda. Ja, socialistične države, absolutno, ampak niti ne toliko, kot tudi druge države v razvoju. Ne? Temu obdobju 70-ih se tudi reče recikliranje petrodolarjev, ne naftnih dolarjev, ravno zato, ker so presežki delno prihajali tudi iz naslova držav OPEC-a, ki so dvignile ceno nafte in s tem zvišale svoje profite. In recikliranje teh naftnih dolarjev je zadevalo bolj kot socialistične države, predvsem druge države v razvoju, naprimer Latinske Amerike in Afrike, ne, ki so se potem, podobno kot Jugoslavija, znašle v primežu mednarodnega denarnega sklada. Ampak Ana Podvršič, kdaj pa to potem dejansko postane problem oziroma kdaj to preraste v neko krizo, ker 70-ta v Jugoslaviji vendarle v 70-ih nismo navajni razmišljati kot o nekem tako zelo kriznem obdobju, ne? Ja, začetek krize, ne, lahko bi rekli, da nekako neoliberalizem prišel v dveh korakih v Jugoslavijo. Ne. Prvič v 70-ih je bilo to obdobje rasti, ki je bilo predvsem kvantitativne narave, ker je temeljila na zunanjem zadolževanju. Na to pa leta osebno bi dala menik 1982, ko je tedanja zvezna vlada Milke Planinc razglasila moratorij na odplačevanje dolga, se pravi povedala, da Jugoslavija ne zmore odplačati finančnih obveznosti v roku. S tem je pa v bistvu sledila, mislim, da sta predhodno to storili še Mehika in Poljska, temu je pa še sledilo, ne vem, mislim, da nekih 50 držav. Tako da je kriza, ta strukturna kriza kapitalizma v 60-ih je v države v razvoju, vključno z Jugoslavijo, prišla v obliki dolžniške krize. Sama naznanitev v kontekstu Jugoslavije se je pa v bistvu zgodila že prej, leta 1979, ko je zunanje trgovinski primanjkljaj Jugoslavije nenadno izjemno poskočil. Samo krizo je pa, mislim, to je pa se upadalo z radikalnim povišanjem obrestnih mer, ne, Volkarjev napad na delovske pravice, se temu reče, ki je pa pahnil, v bistvu potem je sprožil to dolžninsko krizo tako imenovanega tretjega sveta. Ne. Ampak če torej Jugoslavija potem in tudi, kot pravite, velik del tretjega sveta nekako pride v situacijo, kot vseh teh dolgov zaradi višjih obrestnih mer ne more več odplačevati in na neki točki mislim, da so dejansko tako rekoč pred bankrotom. Ne. Kaj se potem pravzaprav zgodi? Zdaj Jugoslavija se mora verjetno pogajati s temi svojimi zunanjimi upniki. Kaj se pravzaprav rodi iz tega? Kaj ti zunanji upniki zahtevajo? Kaj je Jugoslavija pripravljena narediti? In koliko ima tu sploh manevrskega prostora? Ja, vprašanje, kaj se zgodi potem, se mi zdi osebno izjemno na mestu. Ne? Ker velikrat, ko govorimo
o krizah, a pa nasploh neuspešnih gospodarskih modelih, ne v tem primeru Jugoslavije, samoupravljanja. Pred leti smo pa podobno govorili o modelu Slovenije pred krizo, ne pred dolžniško krizo, isto, kako državna vpetost v gospodarstvo, pa državne banke oziroma banke pod domačim nadzorom ne, niso uspešni igralci na trgu in tako naprej. Ne. Pa kako komunizem kot tak samo upravljanje je bilo splošno neuspešno in je bila edina možnost, da se ga pač nadomesti s kapitalizmom. Ne. Vprašanje, kaj se je zgodilo potem, je relevantno ravno zato, ker pozabljamo, da je treba ločiti procese, ki vodijo do krize, do gospodarske krize in na to same politike in dogajanja v času krize. Ne. Na nek način je treba ločiti strukturo od konjunkture in se vprašati, kako skupaj oba prispevata k oblikovanju specifične, recimo temu, pokrizne rešitve. Ne. In zagotovo je imelo jugoslovansko samoupravljanje in gospodarstvo lastna protislovja in probleme, lahko tudi se v tem kaj več reče, ampak je dejstvo, da politike, ki so bile upeljane v 80-ih in ki so v bistvu zelo preprosto rečene sledile neoliberalnim smernicam vrčevanja, preusmerjanja v izvoz, krepitev tržnih mehanizmov in pritiskov, v danem specifičnem kontekstu tudi dvig obrestnih mer, ki je sledil temu monetarističnemu prijemu, so v bistvu delovale, sploh niso naslavljale problemov jugoslovanskega gospodarstva ali pa problemov držav v razvoju nasploh, ampak so se predvsem ukvarjale, kako zaščititi profite financ, mednarodnih financ. Torej niso se ukvarjale z razvojem držav, ampak s tem, da bodo lahko povrnile dolgove ali... Tako, to je bilo eno, čist finančni vzvod, kako zagotoviti finančni vzvod. Finančni vzvod se je zagotovil tako, da so v bistvu mednarodne banke, pa tudi vlade, pa Mednarodni denarni sklad, Svetovna banka, združili v mednarodni konzorciji, tako močno združenje upnikov, ki so se potem pogajala od primera do primera z državami v razvoju in ki so omogočala oziroma priskrbela, zorganizirala neke finančne pakete pomoči, s katerimi se je reprogramiralo dolgove. Ne? Pri tem je treba vedeti, da so bili te nova posojila utemeljena na neprimerno višjih obrestnih merah, tako da se zgodi ta paradoks, da se v času krize, ko se te države spoprimajo z izjemno socialno in ekonomsko stisko doma, dejansko zgodijo masovni odlivi kapitala iz teh držav v države upnice. Ne, države po periferije so financirale države upnice, to se da tudi številkami zelo lepo dokazati in videti. Spravi, princip je bil, ohranjajmo te države solventne, dajamo jim denar, posojila za to, da se oni to vračajo nam nazaj. Ne? Gre se za ta pas dolga, pas zadolženosti, ko države ne imajo nova posojila za to, da odplačujejo stara posojila. Ne? Pravi, ta nova posojila niso v ničemer namenjena prestrukturiranju gospodarstva, naslavljanju družbenih problemov, vprašanju mednarodnih neenakosti in imperializma, naprimer. Ne? Ampak koliko je pa imelo jugoslovansko vodstvo v tistem trenutku, torej ko smo pač bili tako močno zadolženi, sploh izbire, ker pred časom sem govorila z glavnim pogajalcem takrat Jugoslavije, z Mednarodnim denarnim skladom, z Vonetom Draganom, ki je pravzaprav govoril o tem, da celo take ukrepe, ki se jih je potem najbolj pripisovalo neki socialistični vladi, kot je par, ne par, je pravzaprav od točke do točke narekoval Mednarodni denarni sklad. Mi pa smo pač v tistem trenutku nujno potrebovali njihova posojila, da država ni bankrotirala. Ja, super vprašanje. Gremo do zadnje. Glede nujnosti posojil, ne? Mednarodni upniki so pač izjemno spretno in lahkotno izkoristili svojo strukturno nadmoč, ker so bile te države v razvoju, vključno z Jugoslavijo, tako masovno v narekovajih, pa bom potem povedala, zakaj v narekovajih, ampak močno zadolžene oziroma odvisne od priliva tujih financ, so vedeli, da jim lahko kadarkoli, mednarodni upniki so vedeli, da jim lahko kadarkoli zaprejo pipco, ne? In v bistvu države preprosto prisilijo na kolena. Mislim, podobno se je zgodilo, pomislimo par let nazaj, ko je to Evropska centralna banka storila na primeru Grčile in Sirize in seveda si nobena vlada ne more privoščiti dobesednega poloma lastnega gospodarstva. Ne.
Spravim banke oziroma mednarodni upniki so to spretno izkoristili, ko se govori o masovni zadolženosti. Ne? Vprašanje zadolženosti je v bistvu zgodovinsko, z vidika, da se percepcija, kaj je visoka zadolženost, pa kaj je nizka, spreminja s časom. In je zelo zanimivo, ne, ko tako radi govorimo danes o tej masovni zadolženosti Jugoslavije in kako, ne, da je v bistvu Jugoslavija, zdaj gledam tukaj v knjigi, ne, številke, v času, ko je bila njena relativen zunanji dolg najvišji, relativen v odnosu do bruto družbenega proizvoda, v bistvu dolg ni presegal 50%. Ne. Mislim, zdaj se moramo ob tem spomniti omejitev Evropske unije, ne, ki določa, da državni dolg ne sme presegati 60%. Spravi, Jugoslavija nikoli ni prišla niti blizu meje, ki jo določa današnja Evropska unija. Ne. Spravi, to masovno zadolžitev je treba gledati v zgodovinskem pogledu, je pa dejstvo, da z vidika tedanje Jugoslavije, z vidika, koliko je bila Jugoslavija zmožna izvoziti in sistem pridobiti tujo valuto, da bi odplačevala dolg, je pa seveda to še vedno relativno visoka zadolženost. Ana Podvršič, ampak zdaj, torej prej smo govorili o tem, kako te krize nekako imajo potencial, da resnično spremenijo strukturo nekih gospodarstv. Ne? Zdaj, če na Zahodu v 70-ih in 80-ih letih pride do teh neoliberalnih politik, se tudi močno poslabša status delavcev in tako naprej, kaj pravzaprav, na kakšen način pa se spremeni struktura jugoslovanskega gospodarstva v teh 80-ih letih? Kaj to pomeni, ko pravite, da pridejo tudi v Jugoslavijo neoliberalne politike? Kaj poleg torej, tega varčevanja, na kakšen način se preobrazi jugoslovansko gospodarstvo in kako se spremeni morda tudi njegova pozicija znotraj mednarodnega gospodarstva? Bom odgovorila na to vprašanje tako, da bom začela s zadnjim, s prvim delom, na katerega nisem odgovorila, ker je bilo vprašanje suverenosti in vloga mednarodnega denarnega sklada. Ja, 80-ta v Jugoslaviji, kar pomeni tudi v Sloveniji, absolutno, ne moremo misliti brez posredovanja mednarodnega denarnega sklada. Ne. Jugoslavija je de facto izgubila ekonomsko suverenost v 80-ih, ni imela svobode oziroma ni imela zmožnosti in sposobnosti ter vzvodov za avtonomno odločanje o makroekonomskih politikah in strukturnih reformah. Kot omenjeno prej, so bile reforme upnikov nekako, so sledile načelom neoliberalnega strukturnega prilagajanja. Sprva se je šlo predvsem v makroekonomske politike varčevanja, zategovanja pasu, omejevanja uvoza, spodbujanja izvoza. Proti koncu desetletja je pa bil tudi čas upeljave strukturnih reform in liberalizacije gospodarstva. Same te neoliberalne politike, ki so predvsem služile tujim upnikom, interesom tujim upnikov, so imele na jugoslovansko gospodarstvo izjemno škodljive posledice. Oziroma delovale so v imenu interesov določenih družbenih skupin in z tega vidika je imel nekak neoliberalizem močno uporo v sami jugoslovanski družbi, ker so bile ideje liberalizma, tržnih odnosov, krepitev tržnega mehanizma zelo dobro usidrane, ne, in so kazale interese močnih družbenih skupin, kar še ne pomeni, da so bili v Jugoslaviji vsi neoliberalci, sploh ne. Ampak samo hočem reči, da sam proces neoliberalizacije prihoda ali pa širitve neoliberalnih politik ne smemo misliti kot nek proces, ki je bil usiljen od zunaj. Vsekakor pa mislim, da se je zgodil v kontekstu, ki ga vladajoče skupine v Jugoslaviji si niso želeli ali pa si ga niso zamislili. Ne? Ker ti, ko ste omenjali MDS, Mednarodni denarni sklad je dejansko narekoval politike oziroma z leti so se te politike so bile čedalje bolj radikalne v smislu, da so zadevale čedalje večji nabor sektorjev, bolj radikalne tudi v smislu, da so napadale moč delavcev, delovskih svetov in tako naprej in zahtevale če dalje večji socialni strošek med prebivalcem. Zdaj pa, kar se pa tiče učinkov teh politik na jugoslovansko gospodarstvo, so pa še ukrepile tendence k fragmentaciji in polarizaciji, ki so bile že prej prisotne. Ne? S tem, ko niso naslovile problemov jugoslovanskega gospodarstva, so te probleme še ukrepile, hkrati so jim pa dale nove dimenzije, ki so bile pač lastne temu neoliberalnemu prestrukturiranju gospodarstva, če želite. Zdaj zelo specifično, naprimer, jugoslovansko gospodarstvo je izjemno neenako razvito,
imel si bogat industrijski sever na nek način, ne, pa manj razvit, recimo temu manj razvite Južne republike, ker je bilo še vedno velik delež prebivalstva v kmetijstvu. V času 80-ih je prišlo do radikalnega nekake vrste polarizacije oziroma razdora. Ne. Lahko vidimo na severu Severne republike, zlasti v Slovenija, slovensko gospodarstvo, ne. Ne moramo reči, da ga kriza ni prizadela, vsekakor ga je prizadela neprimerno manj, kakor je prizadela ostale republike in avtonomni pokrajini. Susan Woodward pravi, da so neoliberalne politike slovenskemu gospodarstvu oziroma zlasti tistemu delu, ki je izvažal na zahod, ki je bil že integriran, celo pomagale oziroma krepile to integracijo na zahodne trge. Medtem, ko so ostalim delom jugoslovanskega gospodarstva, ki je bilo bolj odvisno od notranjega trga ali pa izvoza v druge socialistične države, pa na nje niso imele pa izjemno škodljiv učinek. Tako da taka neka vrsta polarizacija jugoslovanskega gospodarstva, ki se je kazala ne samo z vidika, kako je kriza imela raznolike učinke na posamezne republike. Naprimer, že v začetku 80-ih so se Kosovo, Makedonija, pa tudi Bosna soočale z izjemno visoko brezposelnostjo. Ta je dejansko eksplodirala v 80-ih. Ne. Slovenija pa še proti koncu 80-ih je imela praktično polno brezposelnost. Ne. Mislim, to so res radikalne razlike v doživljanju krize. Medtem, ko so se revnejša gospodarstva oziroma revnejše republike že v 80-ih soočale s primankovanjem čisto osnovnih surovin pa potrebščine, v Sloveniji v bistvu kriza se nekako še ni dotaknila, ne? Tako da te raznolika občutja doživljanja krize, pa tudi realno, kako se je kriza kazala, ne, ne moremo se mi zdi predstavljati masovan propad podjetij v drugih gospodarstvih, v drugih republikah. Skratka, imamo to izjemno polarizacijo, gospodarsko polarizacijo, ki se kaže tudi v razdrobljenosti integracije, mednarodne integracije. Ne? In z tega vidika je bilo slovensko gospodarstvo izjemno oziroma posebno, da se je v bistvu v času krize okrepilo integracijo, nekako še bolj odcepilo od Jugoslavije in okrepilo integracijo. Seveda neči samo dejno, ne, vzadi so bile tudi politike, tudi strategija komunistov, slovenskih, ki so spodbujali integracijo na zahodne trge, se pravi odcepljanje od Jugoslavije, ta integracija pa je bila odvisna, ne, so se periferne narave, v bistvu, namesto da bi krepili Jugoslavijo ali pa politike, s katerim so vsaj na začetku, se politike, ki so probale rešiti Jugoslavijo, pa gospodarstva, imperialnih politik, pa dominacije, v 80-ih vidimo ta nekakšen obrat nazaj, k podrejanju zahodnim silam pa vele kapitalu z vidika Slovenije. Torej, Ana Podvršič, bi lahko nekako rekli, da če smo prej mi bili nek majhen center, torej v tem sicer v svetovno gledano perifernem jugoslovanskem gospodarstvu, se ne šele z osamosvojitvijo, ampak pravzaprav že v 80-ih letih mi vse bolj usmerjamo v to, da počasi zasedamo nekako to pozicijo, v kateri smo tudi danes, čeprav ne čisto v isti obliki, ne, torej kot neka periferija evropskega območja. Ja, absolutno. In mislim, da je to, to bi bila tudi ena poanta mojih knjig oziroma glavno sporočilo, ne? Ker ko govorimo o tako imenovani slovenski tranziciji, velikrat sledimo nekim formalističnim ločnicam, ne? Od osamosvojitve dalje. Ne? Ampak žal gospodarski, še manj pa družbeni procesi ne sledijo pravno formalnim delitvam pa ločnicam pa letnicam. Ne? In dejansko se velike zgodovinske premike ali pa dogodke težko konkretno datira. Ker gre pa za kompleksne procese, ki se odvijajo na različnih ravneh, zadevajo različne vidike družbenega življenja in prav ta proces periferizacije, s katerim se jaz v knjigi ukvarjam, ne, kaže, da ga moramo misliti že mnogo pred samo osamosvojitvijo. V bistvu moja knjiga nakazuje, ne, če že moramo nekako datirati pa določiti časovnice, pa moramo iti nazaj v 70-ta, v to prvo integracijo Jugoslavije v neoliberalni prehod in strukturno krizo, ki je pa ne moremo razumeti brez tržno-republiškega obrata, ki se je zgodil v sredini 60-ih, ne, naprimer. 80-ta so igrala z tega vidika ključno vlogo, oziroma kriza, dolžniška kriza je bila nekakšen mehanizem, ki je pospešil notranjo razgradnjo jugoslovanskega gospodarstva,
ki je bila na delu že prej, fragmentacijo, še bolj kot gospodarska, iz mojega vidika pomembna politična, kako se je Zveza komunistov, če dalje bo na nek način razcepljala na republiške frakcije in iskala zavezništva na lokalni ravni, ne pa na ravni jugoslovanskega gospodarstva kot celote, kako so posamezne republike in avtonomni pokrajini postopoma, če dalje bolj delovali predvsem v lastno korist, ni bilo pa nobenega zveznega nadzora in recimo monitoringa, usklajevanja distributivnih mehanizmov, kakšnih resnično ključnih in relevantnih, da moram odgovoriti. 80-ta so pa bila mehanizem, ki so še pospešila to notranjo fragmentacijo, na način, da so nekako vključila tiste dele jugoslovanskega gospodarstva, ki so bili neposredno in že iz početka pomembni za tuj kapital v to omrežje imperialističnih sil ali pa produkcijskih mrež vele kapitala. Ne. Ampak vseeno, ne, pa potem osamosvojitev nekako dokončno zakoliči to smer slovenskega gospodarstva, ne, in tudi jasno je, da se bomo, da se želimo nekako vključevati v Evropsko unijo in v celoti svoj trg integrirati v pač širši evropski trg, ne. Ja, mogoče samo en komentar na to vprašanje osamosvojitve, ker se mi zdi pač izjemno zanimivo, ne. V 90-ih, pa še danes v bistvu obstaja ta diskurs, ne, smo šli stran od Jugoslavije, da bi imeli lastno avtonomijo, da bi končno lahko sami odločali o ekonomskih zadevah pa socialnih politikah, ne, kajti izključitev Jugoslavije, ne, se je utemeljevalo predvsem z diskurzom, ne, da ne bi nas zvezna vlada držala za vratom, pa Jugoslavija ne bi nas nasploh izkoriščala in tako, kar je bil popolno, mislim, meni osebno je ta diskurs izjemno zavajajoč. No, ampak je pa bil in je tudi pomagal legitimirati izstop iz Jugoslavije in osamosvojitev. Bizarno pri tem pa je, ali pa paradoksno, ne, da se je hkrati pa promoviralo oziroma diskurs je bil, moramo iti ven iz Jugoslavije, da gremo lahko v Evropo, kajti z Jugoslavijo kot tako, pač glede na vse probleme in politične nasprotja, ne moramo pridružiti evropskim integracijam, ki so pa na koncu 80-ih kazale oziroma dale jasne znake, da so pripravljene integrirati določena socialistična gospodarstva, seveda tista, ki bodo sledila njihovemu načrtu, kako ta gospodarstva integrirati, se pravi liberalizacija, sprememba družbenega sistema obvezno. Ne? Pač so nekako usmerile reformni proces in tiste države, ki so se pridno reformirale, ne? Liberalizirale, predvsem odpirale gospodarstva tujim naložbam, naprimer, ne? So dobivale bolj konkretne znake, da se bodo lahko pridružile. Ne? No, ampak zakaj to zanimivo v primeru Slovenije? Ja, ker evropske integracije temelijo na temu, da oduzamejo avtonomijo državam. Ne? In ne moremo reči, da se takrat naši odločevalci tega niso zavedali, se vse ekonomska in monetarna unija, ne, Maastrichtska pogodba je bila ustanovljena leta 92. Se pravi, prav v istem letu in je tam jasno zapisano, da države, ki se pridružijo ekonomski in monetarni uniji, se pravi evroobmočju, ne, prenesejo nadzor nad monetarno politiko na evropsko raven. Pa s tem, mislim, to je samo ena raven politike, ne, gre se tudi za konkurenčno politiko, delno tudi fiskalno, se pravi, to mi je pa zanimivo, no, 90-ta diskurs, moramo iti ven iz Jugoslavije, da dobimo samostojnost, nadzor nad lastnimi politikami, ampak krati se gre pa za prehod v neko novo politično tvorbo, ki temelji na temu, da država mu dozame prav ta nadzor. Potem po, še posebej, ko vstopimo v Evropsko unijo in potem, ko prevzamemo evro, res pač zgubimo nekako to ekonomsko suverenost v veliki meri, pa bi se morda k temu še vrnila, ne, ampak vseeno pa se zdi, da kljub temu, da je Slovenija se že prej vključevala na zahodne trge in tako naprej, da tega prehoda v kapitalistično gospodarstvo, ne, ni vzela tako totalno kot nekatere druge socialistične države, ki so veliko hitreje, ne vem, razprodale vso državno premoženje. Vsaj dostikrat govorimo o tem, da je Slovenija vendar ta prehod izpeljala na nek mehkejši način, skušala ohraniti morda več nekih elementov ekonomije, ki bi bili bolj značilni za povojni svet, kakor za ta neoliberalni sistem, v katerega je potem dejansko vstopila. Ja, zdaj spet velik za komentirati, ne? zdaj, sama, kako ne rečem, ta postsocialistična tranzicija oziroma neoliberalizacija, ne, postjugoslovanskega gospodarstva v Sloveniji je bila hkrati tipična in netipična, posebna in neposebna. Ne. Tipična je bila v bistvu, če pogledamo malce širše, z vidika
evropskega ali pa svetovnega gospodarstva, ne, da kaj bil sam neoliberalizem za te posocialistične države, ki so v času socializma razvile relativno dobro industrijsko osnovo, neko industrijo, pa relativno dobro izobraženo delovno silo. Ne. Neoliberalizem za te države je v bistvu pomenil priključevanje evropskemu velekapitalu pod nemškim nadzorom v obliki podizvajalcev, v obliki dobavljanja umestnih delov. Z tega vidika, ne, da je v bistvu po Jugoslaviji Slovenija sledila oziroma upeljala razvoj odvisne industrializacije, ki se kaže pri tem z vidika strukturnih pritiskov na delavce in delavke in zaposlovanje, je sledila nekemu splošnemu vzorcu neoliberalizacija za industrijsko posocialistično periferijo. Znotraj, zdaj pa če pogledamo samo to skupino držav ali oziroma evropsko industrializirano periferijo, kako so se te razvijale, je pa Slovenija seveda odstopala. Slovenija je odstopala predvsem zaradi jugoslovanske dediščine, zaradi dediščine samoupravljanja, ki se je kažala, in mislim, da je to treba znova in znova poudariti, v tem, da smo se v začetku 90-ih imeli izjemno močne, borbene in angažirane sindikate, ki so organizirali ne le srečanja, ampak tudi ki so organizirali masovne proteste. Z tega vidika je bila izjemno pomembna opozorilna stavka 92, ki je vodila do padca prve vlade, prihoda liberalne demokracije na obraz in s tem tudi nekakega premika od tistega jugoslovanskega neoliberalizma, ne, ki je bil v začetku na prehodu 90-ih izjemno v bistvu brutalna. Ne. Markovičeva reforma, ki jo je takrat napovedal, šok terapija se ni kaj preveč razlikovala od poljske šok terapije, ne, to se tudi ne govori in Slovenija je bila del tega, absolutno. Je pa res, da so slovenski odločevalci hitro odstopili od recepture mednarodnega denarnega sklada, med drugim, ker je v bistvu škodovala, ker so škodovali izvozu, pri tem pa niti niso bili tako izjemni. No. To se je v bistvu dogajalo kar v številnih državah, da so državni voditelji relativno hitro odstopili od teh radikalnih ukrepov in znotraj neoliberalnega okvira smernic ne izkoristili manevrski prostor za bolj mehkejše pristope in v Sloveniji se je ta mehkejši pristop uveljavil, jaz osebno mislim predvsem in zlasti zaradi posredovanja sindikatov, močne angažiranosti sindikatov, hkrati je pa Slovenija podedovala in potem se močno razlikuje od drugih podsocialističnih držav izjemno raznoliko proizvodnjo in številna podjetja, ki so bila že integrirana na zahodne trge in predvsem, ki so bila tudi, ko ne rečem, pomembni igravci, ne, ki so bila relativno uspešna na zahodnih trgih. Ne. Pravi raznolika proizvodnja, pravi ne samo kovinska industrija, ampak tudi bolj fina industrija, kot so naprimer farmacevtski izdelki in pa že uveljavljeni, so že zasedali pomembno mesto na zahodnih trgih. Oboje skupaj je v bistvu vodilo k temu, da Slovenija nekako se ni razprodala oziroma tuj kapital, tuje investicije v splošnem niso igrale tako pomembne vloge. Mislim, kar je posebno Slovenija je predvsem v bistvu bančni sektor, to, da se je država načrtno odločila, da bo spodbujala razvoj domačega kapitala v bančnem sektorju, pa tudi v malo prodaji. Ne. Naprimer, Mercator, naš najboljši sosed, je bil v marsičem res izjemen v tem, v kontekstu srednje in vzhodne Evrope posocialistične, zaradi tega, ker druge se ta agroživilski sektor prišel zelo malo pod nadzor tujega kapitala. Zdaj pa še en komentar, kar se tiče pa samih stroškov, ne, oziroma socialnih učinkov te mehke tranzicije, pa jaz mislim, da moramo biti izjemno previdni. Kajti ta zgodba oziroma diskurs v Sloveniji kot ne zgodbi o uspehu ali pa tej mehki tranziciji pa gradualizmu, osebno mislim, da je malo tako ljubljanocentrična. Pri tem se pozablja, kaj se je v bistvu zgodilo na ravni celotne Slovenije in predvsem z vidika razvoja Jugoslavije v okolici Maribora. Ne. Pozablja se tudi, da je v bistvu brezposelnost v 90-ih, ki je bila močna, velika, ne, mislim, da okoli 10%, zdaj malo približno govorim, da je večina brezposelnih prihajalo iz mariborske regije in da je v bistvu na nek način ta restauracija kapitalizma, ne, te restauracija razrednih odnosov imela izjemne prostorske učinke oziroma je prostorsko učinkovala tako, da je težo stroškov nosila predvsem
mariborsko prebivalstvo oziroma delavke in delavci. Zakaj? Ne? In to je prav zanimivo. Zakaj? Ker s tem vidimo to sektorsko naravnanost neoliberalizma. Ne? A tako kot delavci, tudi kapital ne predstavlja enotno družbeno, enotno skupino, ampak gre za različne frakcije in neoliberalizem podpira predvsem mednarodne frakcije, ki so vključene v izvoz. V Jugoslaviji smo pa imeli pomembna podjetja, tudi v Sloveniji, ki so delovala predvsem na notranjem trgu ali pa ki so bila povezana z ostalimi socialističnimi državami in z tega vidika, ne, recimo tamovi delavci, pa tudi druge tekstilne tovarne, vse to ni bilo v interesu mednarodnega kapitala, se niso mogli integrirati v to omrežje. Ne. Tako da jaz mislim, da govoriti o mili tranziciji v Sloveniji pa z nizkimi socialnimi stroški je izjemno zavajajoče, pa predvsem oskocentrično, ljubljanocentrično. No. Ana Podvršič, torej, če je tudi prej vprašljivo, koliko je bila ta tranzicija mila, pa verjetno smo vsi upazili pač krizo po letu 2008, ne, ki je pa druga kriza po tisti v 80-ih letih, ki je res pomembno nekako spet preoblikovala slovensko gospodarstvo. Zdaj, to je sicer kriza pravzaprav tega istega ekonomskega modela, ki je v 70-ih in 80-ih letih nastopil, ne? Ampak tokrat se zdi, da ne prinese nekega drugačnega ekonomskega modela, ampak pravzaprav ta isti model še ojača. Ja, tako kot je kriza v 80-ih v Jugoslaviji pokazala, ne, da je Jugoslavija v bistvu postala neka periferija centralnih držav, ne, in njihovih financ, tako je tudi kriza na koncu prvega desetletja novega tisočletja pokazala, da je pač slovensko gospodarstvo postala navadna periferija evroobmočja. Ne. Se pravi, bila je to kriza modela oziroma kriza rešitve na krizo jugoslovanskega gospodarstva oziroma slovenskega gospodarstva znotraj jugoslovanskega gospodarstva, se je kriza tega modela odvisne industrializacije pod nadzorom evropskih integracij, ki se je postopno razvijal od konca 80-ih, jaz bi ga v bistvu že tam datirala, no, če že. Zdaj, kriza kot taka, kot omenjeno, je pokazala, da je slovensko gospodarstvo navadna periferija evroobmočja in z tega vidika Slovenija zasedala izjemno zanimivo oziroma tako specifičen položaj v evropski mednarodni delitvi dela. Po eni strani je kazala tipične šibkosti in pomankljivosti evropske industrializirane periferije, se pravi periferije, ki je odvisna od tujega povpraševanja, predvsem povpraševanja v tem primeru od srednje tehnološko razvitih polproizvodov in proizvodov. Od tujega povpraševanja pa Slovenija malo manj tudi od tujih investicij. Ne? Od tu izjemen padec bruto domačega proizvoda leta 2009 zaradi izjemnega padca povpraševanja na tujih trgih, ne pa zaradi domačih prevelikih stroškov dela ali ne in česa. Hkrati pa je Slovenija kazala tudi specifičnosti tako imenovane južne financializirane periferije evroobmočja zaradi visokega zadolževanja v letih pred krizo. Zadolževanje, ki je predvsem temeljilo na zadolževanju podjetij, ne države, ne gospodinstva, ne, in ki je v bistvu bilo neposredno povezano z liberalizacijo mednarodnih tokov in vključevanjem Slovenije v evropsko, v ekonomsko in monetarno unijo. Ne, danes veliko krat govorimo, ja, pa Janševa vlada ni naredila, pa Janševa, tedanja Janševa vlada ne, je še krepila zadolževanje, s čimer se jaz popolnoma strinjam, ne, se pa vseeno lahko vprašamo, če bi lahko tedanja vlada, pa ne bi bila Janševa ali pa Drnovška ali pa katerakoli že sploh lahko kaj ukrenila, mislim, realno in radikalno ukrepala proti tej visokemu in hitremu zadolževanju oziroma rasti posil. Od leta 2004 je namreč Banka Slovenije že prenašala pristojnosti na Evropsko centralno banko, kar pomeni, da je izgubljala vzvode avtonomne monetarne politike, s katerimi bi lahko vplivala na tak ali drugačen način na rast posojil. Spravi, že tedaj so v bistvu tak, ne, bruseljski pa frankfurtske avtoritete nekako upravljale, določale slovensko gospodarstvo, no potem pa v krizi, kar je pač tipično za periferije, realni oblastniki, ne, recimo temu, oziroma realni vladajoči razredi, realne vladajoče skupine pač intervenirajo v periferne države v krizi, v tem primeru Slovenija, in seveda upeljajo ali pa usilijo ali pa spodbujajo politike, ki so v njihovem interesu, ne pa v interesu periferne države. Ne? Tako da v Sloveniji smo imeli v času dolžniške krize evroobmočja tak bizaren deja vu, ne? Pa se smo šli že čez vse to, ne? Se vidimo, samo da zdaj nismo imeli mednarodnega denarnega sklada,
pa nenehna pogajanja glede posojil, ne? Kajti znotraj Evropske unije pač na nek način mednarodni denarni sklad ni potreben, ker je Evropska unija zlasti za države, ki so v evroobmočju, vzpostavila okvir, regulativni okvir, ki neprenehno nadzira, kontrolira, tudi kaznjuje, ne, vsakršnekoli odmike od nekega neoliberalnega prilagajanja. Zdaj, učinki tega, ne, učinki teh uvajanja neoliberalnih politik, vrčevanja, privatizacije, liberalizacije, na sam razvoj slovenskega gospodarstva so bili v bistvu, ko ne rečem, ni prišlo do nobenega prevrata, kar v bistvu vidimo je neka konsolidacija načina periferizacije, ki je slovensko gospodarstvo bila značilna že pred krizo. Prišlo je do radikalnega prestrukturiranja na področju bančništva in finančnih tokov, to absolutno. Splošno gledamo, pa vidimo, da se v bistvu konsolidiral ta vzorec odvisne industrializacije, ki povzroča izjemne strukturne pritiske na socialo in zaposlovanje. Zdaj, ne, prej smo govorile, ali je Slovenija posebna ali ni posebna in tako, ne. Zdaj, če stopimo korak nazaj na slovenski trajektori, pogledamo z vidika zadnjih 30 let in imamo v glavi, kaj se je dogajalo v drugih posocialističnih državah, pa tukaj mislim predvsem države Višegrajske četverice, ki so zlasti relevantne, ko govorimo o Sloveniji, pa ker so tudi same del industrializirane periferije evroobmočja. Ja, vidimo, ne. Da je v bistvu Slovenija predstavlja tako razpotegnjeno, počasno zgodbo periferizacije po socialističnih gospodarstv znotraj EU. Ne. Ko govorimo o izjemnosti Slovenije, v 90-ih velikrat pozabljamo, da pač neke poskuse izgradnje domačega kapitalizma, pa spodbujanja domačega kapitala, da se razvije, pa mogoče celo konkurira, do čega je pač redko prišlo. Pač te poskuse niso bili lastni samo Sloveniji, ampak podobno so delali tudi na Poljskem, Češkem, Slovaškem. Mađarska je bila iz tega vidika izjema. Je pa res, da so vse te države zašle v krizo že na koncu 90-ih. Slovenija je to krizo postsocialističnega neoliberalizma na nek način doživela hkrati z ponovno strukturno krizo kapitalizma in krizo evroobmočja. Ne. In kaj se je zgodilo, je, da so se vsi členi na nek način, členi ali pa elementi, ki so zavirali razvoj in ki so bili neposredno povezani z jugoslovanskim samoupravljanjem, v času krize zneutralizirali, porazgubili. Slovenija je pa nekako postala podobna temu višegrajskemu modelu gospodarstva pred krizo. Ana Podvršič, morda za konec, ker nam že malo zmanjkuje časa, samo še, ali bi bilo sploh mogoče reagirati drugače, torej, ker vseeno ne, v današnjem svetu ni mogoče imeti nekega čisto izoliranega gospodarstva, jasno je, da smo pač vključeni, ne, širše v mednarodno ekonomijo. Ali je bila možna kakšna druga pot ali pa je tudi danes še možna, bi bilo možno, da bi Slovenija vendarle ohranila več neke suverenosti na ekonomskem področju ali se pač na nek drugačen način bolje pozicionirala v tem okviru, v katerem delujemo? Ja, jaz mislim, da je vedno reagirati drugače. Ne? There is no alternativ, ta ni alternative, v to preprosto ne verjamem. Je pa vprašanje, če je politična volja, vprašanje je, če so za to ekonomske in socialne kapacitete in zmožnosti. Ne? Tako da v bistvu potem pridemo vprašanje, zakaj nismo reagirali drugače. Zdaj konkretno za dolžniško krizo evroobmočja, ne? V bistvu krizo slovenskega industrializiranega kapitalizma. Je odgovor relativno preprost, zdaj, če spet pogledamo malo primerjalni razsežnosti, ugotovimo kaj? Ugotovimo, da so znotraj evroobmočja odstopanja od teh nekega neoliberalnega kalupa praktično nemogoča. Primer, ko je prišlo do delnih odstopanj oziroma fleksibilnosti, ne, se je zgodil na Portugalskem, ko so se v bistvu ponovno pogodili glede memoranduma. In s tem si zagotovili neko fleksibilnost v uvajanju neoliberalnih politik. Pač preprosto določila ekonomske in monetarne unije oziroma evroobmočja so tako trdna in tesna, da praktično ne omogočajo odstopanj oziroma ne dajo širokega manevrskega prostora. Obenem pa tudi države v bistvu, če ne dozajo, ker se ekonomske politike izvajajo na ravneh, ki so na nadevropski ravni. Če nadaljujemo z to primerjavo, kot omenjeno, znotraj samih določil evroobmočja so možna samo delna odstopanja, malo manevriranja. Če pa pogledamo, kaj se dogaja v državah, ki niso članice evroobmočja, naprimer
Madžarska in Poljska, pa vidimo, da so si tam ravno zaradi tega, ker imajo lastno monetarno politiko, sta stranki Fidesz in PiS, ki sta na oblasti že par let, sta lahko upeljale neko alternativno politiko oziroma spremenile odnos in razmerja moči med domačim in tujim kapitalom. Se pravi, z tega vidika sta nekako odstopili od tega evropskega obraza, evropskega neoliberalizma za postsocialistično periferijo, s tem, da sta odkar sta na oblasti in Madžarska je mogoče z tega vidika še malo bolj zanimiv primer, sta načrtno uporabljale, mislim, Madžarska je načrtno uporabljala vzvod monetarne politike, da je okrepila domač kapitalistični razred, nacionalizirala, okrepila slasti domače banke. Mislim, premik v Madžarski je bil res izjema z tega vidika, ker je bila Madžarska prej najbolj recimo internacionalizirana država, se pravi država, ki je bila praktično pod nadzorom tujega kapitala. Tako da nažalost je zgodba v Evropi zelo žalostna, ker vidimo, da so alternative možne sicer z desne, z izjemno konservativne in decentne politike, z desne, ki ni del evroobmočja, znotraj evroobmočja pa alternative z leve praktično niso možne in tukaj se lahko samo še enkrat spomnimo, kaj se je zgodilo s Sirizo in grožnjo Evropske centralne banke. Ana Podvršič, najlepša hvala za pogovor. Ja, hvala tudi vam. S tem smo prišli do konca tokratnih glasov svetov. Ob njeni knjigi z naslovom Iz socializma v periferni kapitalizem, ki je nedavno izšla pri založbi CF, smo govorili s sociologinjo in ekonomistko doktorico Ano Podvršič. Za zvok je skrbel Jane Zahlin, oddajo sem vodila Alja Zore.